Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v naši družbi. Danes z velikim veseljem pozdravljam župana, ki ga pravzaprav že kar nekaj časa ni bilo tukaj v tem našem studiu, čeprav verjetno vseh novic in vseh dosežkov ne zmanjka oziroma vas kar sproti obveščamo, ampak je prav, da včasih slišimo tudi kaj iz prve roke. Gospod župan Danijel Vrbnjak, lepo pozdravljeni znova v naši družbi. Kako se počutite v tej lepih majskih dnevih? Vas navdaja kaj tista pomladna recimo, razsežnost, ki se je tako veselimo? Ja, lepo pozdravljene. Hvala še enkrat za povabilo. Lepa, da se spet srečamo. Ja, zdaj, majski dnevi so, bi rekel, še čisto aprilski, ne? Tako da deževno je, nekaj se sonca pokazalo. Ampak verjetno tako kot si, pomlad je ena izmed takšnih lepih letnih časov, ko uživamo, ko se malo narava odpere, tako da to nam je veliko veselje. Pa ko že malo tak zadnjo oko gledamo proti juni, juli, avgust, proti poletju, pogledamo že mogoče proti kakšnemu dopustu. Je pa res, da pa so maj mesec, pa tisti mesec, ko pa je res, bi rekel, pri nas največ dela, konec koncev vemo, da imamo praznovanje letos, da so občinski prazniki, tudi nekateri krajevni prazniki so zadaj. Velika prireditev, ki se v naši občini že tukaj dogajajo. Pa tudi vedno moraš poleg biti pri ostalih zadevah, tako da lepo je, naj bo tak, če bo tak, bo tak vreden. Ja, v glavnem 5 mesecev, ne, bi lahko rekli od našega zadnjega srečanja tukaj v studiju. Veliko se je dogajalo, veliko se je zgodilo, ne, tudi smo dali kar nekaj torej tistih pik na i, ne, velikih dosežkov, predvsem pa je verjetno od vsega tega Kartago največji dosežek, ki mu lahko damo poseben pomen. Ja, Kartago je sigurno ena izmed stvari, ki, bi rekel, niso samo občinsko pomembne, oziroma pomembne samo za našo občino Ormož. To je, Kartago je pomena, bi rekel, regionalnega, državnega, torej skupaj absolutno tvorimo eno lepo pot. Jaz verjamem, da bomo skozi to pot še veliko so ustvarjali. Vemo, otvorita je bila. Gradbišče še vedno odprto pri podjetju Kartago. Gradbišče se še bo nadaljevalo, konec koncev želje še so še po dodatnih širitvah, čaka še nas tam. Nas ena, bi rekel, ena velika naloga, torej predstavljal se bo sam daljnovod, bi rekel, v kratkem. To je tudi predpogoj za širitev podjetja Kartago, tako da dela se tudi na tem projektu, pa tudi absolutno na drugih ne zmanjka dela. Moramo postoriti, ne smemo ostati na neki točke, veliko se je napravilo, ampak seveda je potrebno z delom nadaljevati in še širiti, bi rekel, ustrezne oziroma odlične pogoje za privabljanje oziroma za uresničevanje takšnih in drugih stvari. No, na sami otvoritvi je seveda že tudi bilo povedano, da je širitev na črtu. Tudi direktorica Kartaga je namignila, ne, da je torej za enkrat problem ta daljnovod. Tako da, ja, veselimo se lahko vsega in seveda v pričakovanju vsega najboljšega in razvoja. Torej, gremo naprej. V istem času pa se seveda tudi obrtna cona razvija. Torej, to je tisto, kar ste si v bistvu zastavili že ob svoji prvi izvolitvi. Se vam zdi, je dosežen ta cilj? Ja, zdaj, če lahko povem, mi smo v tem mojem, bi rekel, še ne petletnem obdobju, smo konec koncev gradbeno dovoljenje izvedli, občinske prostorske akte izvedli, komunalno cono opremili in kar z velikim veseljem tudi danes povem, da je tudi naša obrtna cona res razprodana. Torej, včeraj še so se zgodile zadnje javne dražbe, obrtna cona je razprodana, naša v tem delu, torej absolutno že smo se prijavili na novi projekt, komunalno opremljanje samega glinokopa. Zadaj občinske prostorske akte delamo za širitev obstoječe te obrtne cone, torej da bi še približno za 4 do 5 hektarov lahko v tem delu povečali. Pripravljeno imamo komunalno opremljanje že tako daleč, da tudi ne bo problema širitev v ta del. Tako da na področju gospodarstva smo v tem kratkem obdobju res zadevo pozidali. Hvala tudi vsem investitorjem, ki so se odločili za Ormož, hvala tudi vsem tisti, ki še se interesirajo za Ormož. Tako da to je lepo videti, da se cona zelo lepo polne, lepo videti, da se tudi pridobivajo gradbena dovoljenja vsi ti investitorji. Tako da še nas čaka pestro.
bi rekel, pozidalno leto na tem območju odprlo, še se bo veliko podjetij, podjetja gradijo svoje enote, tako da to nam je lahko v veliko veselje, da smo to zadevo zapeljali, bi rekel, ne samo od točke pripravljanja pogojev, da bi ostalo vse skupaj samo na nekem papirju, ampak dobesedno do končne realizacije, to se pravi, da smo pripeljali tudi na to območje veliko število investitorjev. No, zanimivo je, oziroma verjetno to tudi je tako, ne? Je vseeno potrebno malo časa, ne, da se takšne stvari torej afirmirajo, da pravzaprav tudi promocija je pomembna, ne, da se ve za Ormož, tukaj se gradi, tukaj je možnost. Na kakšen način pravzaprav delate na občini reklamo, no, če lahko tako rečemo, ponudbe ali kako to poteka, no, da se zve za Ormož za to obrtno cono? Ja, res je, da smo veliko polagali, bi rekel, tudi dela v samo promocijo na začetku. Moram pa reči, da je sedaj smo že tak daleč prišli, da je pa se zadeva že kar dobro samo prodala. Konec koncev formirali smo eno ekipo znotraj občinske uprave, ki zelo dobro dela. Tu se pravi, vemo točno, kaj je naloga posameznika in delamo tisto, kar investitorji želijo. To se pravi, ustrezne pogoje smo napravili s samo komunalno opremljenostjo, potem pa mora biti odzivnost. To se pravi, ko prije investitor k nam, mu je treba na pravilen način zadevo predstaviti, informacije predati, pa tudi konec koncev ga spremljati skozi samo investicijo. To se pravi, da mu stojimo ob strani pri takšnih in drugih premagovanjih raznoraznih izzivov. In to je tisto, kar po moje tukaj v naši ormoški coni največ šteje. Investitorji normalno se med sabo pogovarjajo, vejo, da poznamo zadeve, da poznamo situacije, katere je potrebno reševati, da tudi svetujemo pri določenih zadevah, tudi pri postopkih in to je tisto, kar največ šteje. To se pravi, da nismo samo, da bi prodali, ampak smo tudi tisti, ki ponudimo marsikatero stvaritev. Hvala Bogu, imamo tudi različne naše zavode, ki pri tem lahko aktivno tudi pomagajo. V mislih imamo absolutno naš razvojno raziskovalni center. Tukaj pomagajo tudi pri pridobivanju kakšnih koli sredstev, tudi izdelave takšnih in drugih podjetniških načrtov, tudi konec konca inkubator, mlada, se pravi, podjetja, ki se želijo udejstovati na tem področju, je to. Res pa je, da pa želimo piko na i sedaj napraviti, se pravi, kar se tiče samega upravljanja obrtne cone. Še želimo, ravno smo se prijavili in čakamo na rezultat, se pravi, okrog gradnje tehnološkega parka. To se mi zdi, da bo ena velika pika na i za našo območje, za našo regijo. Torej, tehnološki parki ne obstajajo tukaj od Murske do Maribora in to regijo bi radi pokrili. To se pravi, da se nekako gremo ene stopničke še više nad obrtno cono, ki ne bo samo privabila investitorja, ampak bo tudi neko zgodbo podjetništva ustvarjala v našem lepem mestu. In to bo tisto, po moje, kar bo dalo piko na i. Zadaj pa absolutno pripravljamo cono 35-40 hektarov z možnosti širitve, se pravi, da bomo pripravljeni na vse izzive. Konec koncev polagamo še vedno velike upe, da se bo ta hitra cesta Ormož-Ptuj v kratkem zgodila. In takrat moraš biti pripravljeni, ko te povežajo z temi večjimi mesti, da če pride investitor in da jim ponudiš na mizo karte, in da niso prazne karte, ampak da so karte, ki jih štejejo in to je največ, kar lahko do takrat napravimo in tu absolutno delamo napolno na tem. No, v mislih sem imela ravno tehnološki park, ne, torej v nadaljevanju najnega pogovora, ste ga že omenili, pa vas naprošam, da morda opišete, ne, kako bo to ta objekt izgledal, kakšna bo ponudba v njem, kakšen je načrt zanj in kaj sploh prinaša torej? Ta podjetniški inkubator oziroma ta tehnološki park želimo res napraviti skozi njega tisto, kar nam trenutno manjka. Mi imamo kar nekaj, bi rekel, podjetij, ki se želijo udejstovati, bi rekel, v takšnih in drugih branžah, ampak jim nimamo ponuditi proizvodnih prostorov. Tega je v naši občini zmanjkalo, tudi kar se tiče prostorov, ki so bili v lasti drugih fizičnih oziroma drugih podjetij, konec koncev tudi najem se težko zgodi, če nimaš jih kam dati. Tako da tu bi radi to presekali, te prostore napravili, tako da ta prostor omogočimo. Kot drugo pa omogočimo, se pravi, vse, kar tudi k temu podjetniškemu inoviranju, k udejstovanju, k odpiranju novih podjetij tudi ponudimo. To se pravi, tu želimo spostaviti res kot en center,
tudi na nek način izobraževanja, predavanja, co-working sobe, mreženje podjetij, vključevanje podjetja v samo, bi rekel, povezovanje z drugimi podjetji, upravljanje same obrtne cone. Tako da to bo tisto, kar bo v resnici tukaj preko tega omogočeno. Predvsem pa, da še zaženemo, ravno ta naš razvojno-raziskovalni center veliko dela tudi na investicijskih dokumentacijah, bomo pa absolutno podarili to, bi rekel, podjetniško stran. To se pravi, da bomo tukaj res dobili tudi ljudi oziroma bodo delali ljudje, ki bodo usmerjali, se pravi, od začetne točke do končne točke, da pride do odprtja podjetij in bodo na nek način tudi s tem ponujali, se pravi, zemljišča v naše obrtne cone. Tako da objekt bo, moram reči, zelo referenčne. Objekt je zrisan, kot, ki bo tudi privabil vse tiste, ki se bodo mimo zapeljali. Objekt ne bo, bi rekel, samo štiri kote zida, ampak bo res napravljen tako, kot to mora biti. In bo skozi njega spostavljeno vse to, kar podjetje potrebuje. No, prav to me zanima, ne, v nadaljevanju, ko da mi berete misli, ne. Kako velik bo ta objekt, kako bo izgledal torej, na kakšni površini se bo nahajal? Ja, nahaja se tu preko Mercator tehnike, torej površina samo v spodnjem delu bo 10 prostorov po 100 kvadratov, to se pravi že samo 1000 kvadratov bo tega. Samo proizvodnega dela, se pravi, plus z vsemi, bi rekel, drugimi prostori, ki morajo biti od pisarn, sanitarij in tako naprej v samem spodnjem prostoru. Potem pa kompletni gornji prostor ga dobesedno s kvadraturo preslikamo, se pravi, še na pritličje. Je pa res, da pa zaradi referenčnega bodo pa fasade zamaknjene, to se pravi, da ne bo samo kot štirikotnik, ampak bodo fasada zamaknjena, tudi ustekljena. Tako da bo to zgoraj res videti kot nek center podjetniški z vsemi temi sobami, od sejnih sob do co-working, do mreženja, do pisarn, do računalniškega odesovanja, do 3D tiskalnikov. Se pravi, vsega, kar rabimo, tudi radi bi to izobraževanje povezali tudi z ljudsko univerzo, tudi s posameznimi obrtniki. Vemo, da smo kar aktivni pri raznoraznem izobraževanju določenih programov, tako da ta navezava med izobraževanjem odraslih, konec koncev tudi srednješolsko našim izobraževalnim zavodom, da ga povežemo z podjetništvom in da tu res sklenemo eno stično točko, na kateri se bo dalo napolno ustvarjati. No, čigava pa je bila torej ideja za en takšen tehnološki park? Verjetno bo napravljen po vzoru, ne, nekem ali kako? Ja, zdaj nekaj izkušenj, preko sem postal župan, sem že imel, kar se tiče samega tehnološkega parka. Zdaj moram tudi priznati, da nekateri podjetniki, bi rekel, so že pred mojim prihodom oziroma na to župansko mesto se o tem pogovarjali, že želeli, da bi se ta tehnološki park pri nas zgodil. Konec koncev bila je že takrat namera, v mojem mandatu se je zgodil takrat odkup, se pravi, tega dela za hotelom ormoškem, da se tukaj spostavil ta mrežni inkubator, ampak absolutno smo videli, da smo presegli zmožnosti. Prostori so tam polni, omogočajo samo pisarniško odestovanje, ne pa tistega, kar sem prej povedal. Mi smo vseeno si želimo tudi proizvodnega dela, ustvarjanja novih delovnih mest, absolutno dvigniti to na višji raven. Tako da potem pa skozi vse te stvari, skozi vse te izkušnje nekako smo pa prišli do dejstva, da pa glede na to, da se cona zelo lepo prodaja, glede na to, da imamo veliko konec koncev za naše območje, koliko nas je, veliko inovativnih podjetij, da je zdaj ne naštevo, ne vem, koga izpustil, pa bo kdo razočaran, ampak veste, da ustvarjajo inovativne zgodbe, da so prepoznani po svoji inovativnosti, da razvijajo svoje proizvode, katere že uspešno prodajajo ne samo po Sloveniji, ampak tudi v tujino. In to je potrebno dati tem vsem možnost, da se tu pri nas udejstvujejo in da se konec koncev lahko za svojo dejavnostjo tu pri nas tudi širijo. Kakšna, koliko je vredna investicija? Ja, investicija bo nekje vredna 4,2 milijona evrov, tako da gre se za enem izmed večjih projektov v naši, na področju gospodarstva. Tako da jaz verjamem, da glede na to, da bo ponujal vse te stvari, da bo upravičil, se pravi, svoj vložek,
ampak to pač je. Ustvariti je treba pogoje, delati je treba na tem, iti preko nekih, preko nekih stvari napraviti in verjamem, da bo to ena spet uspešna zgodba za našo občino. To pomeni, kdo riskira, ta profitira, ne, kot rečemo. Ja, moram reči, da tudi z komunalno opremljenostjo obrtne cone, tudi z ostalimi stvarmi, verjamete, da je marsikatera neprespana noč bila. Šli smo včasih po nitke, ampak se nam je zadeva obrestovala. Šli smo, kar smo si upali, napravite korak naprej. Nismo študirali samo na osnovne zadeve, ampak tudi na neke nadgradnje. In to nam tudi zdaj sadove nekako kaže, da smo nek preboj na določenih področjih tudi napravili. Ja, kaj pa bo torej s to staro stavbo, starim sodiščem, kjer se sedaj torej center razvojni nahaja? Ja, tu so velika razmišljanja, to še moramo tudi z občinskim svetom absolutno predebatirati. Zdaj, če bi šla v pravo smer tudi kompleks samega hotela, bi se lahko dobesedno, ker bo z dovolj prostorov v novem tehnološkem parku, bi se lahko vse te dejavnosti preselile mogoče tja, ampak to še je čist tako razmišljanje. Dobesedno bi se tam tudi lahko širila tudi ta dejavnost, se pravi samega hotela. Tako da veliko je lahko tam odgovorov, lastnik je občina tistega dela, nekako pa bolj res razmišljamo, da bi ta inkubator potem preselili v tiste nove prostore v vrtno cono. Tam moram povedati, da so se zdaj tudi ta podjetja, ki so se vključila v samo vrtno cono, tudi že med sabo povezujejo, eden za drugega delajo razno razne dejavnosti. In jaz mislim, da je tam sedaj tisto središče podjetništva, kam moramo tudi vsa ta podjetja, ki trenutno v inkubatorju delujejo, tudi mora biti preseliti, da se tam mrežanje podjetništva tam spostavi na tisti točki, tukaj pa v centru napolno, pa upam, da bo enkrat se to realiziralo, da ponudimo še pravi to piko na i, ki pa tudi nujno rabimo, se pravi to nočitvene zmožnosti, hotelski kompleks, ki bi povezal ne samo turizem, tudi vse ostalo. Kako kaže, kar se tiče tega hotela? Sedaj v tem trenutku, recimo. No? Zadeve na neki točki se premikajo, projekti se delajo, ampak absolutno je želja, da bi se to premikalo hitrije. Gubimo, no? Tako odkrito povedano, gubimo eno zadevo, ki bi jo morali, ki bi jo lahko premaknili, absolutno na višjo hitrost. Razvili smo destinacijo Jeruzalem Slovenijo, katero bi zdaj to absolutno rabilo. Vidite, kar se tiče športa, kar se tiče določenih stvari, smo v Ormožu res pripeljali na en taki nivo, da bi to rabili, udejstovali. Tudi vse kapacitete športne, ki so napravljene, ponujajo veliko. Potrebno bi bilo, se pravi, še to nekako nadgraditi ravno s tem hotelom. Tako da, moralo bi se že zgoditi, no. Upam, da bo sam lastnik, večkrat smo ga že sedeli skupaj, da bo to absolutno zagnal naprej in da se v tem delu Ormoža to zgodi. Moram povedati tudi to, da se trudimo tudi, nekako obnavljamo stavbe po samem mestu Ormož, nekako probamo pridih oziroma neko življenje na posameznih točkah mesta Ormož tudi napraviti, ampak seveda ne samo iz lepega izgleda, ne, bi absolutno prenovljen hotel veliko pomenil, bi pa pomenil tudi z vidika tega, da bi se začelo tukaj nekaj dogajati. Tudi konec koncev podjetje Kartago, tudi podjetje, ki sedaj se nekako udejstvuje v same obrtni cone, rabijo tudi neko konferenčno dvorano večjo, rabijo neko ponudbo, kjer bi to zaganjali, delali. In to so, rekel, na dlani so stvari, ki bi samo trebalo napraviti, vložiti in jaz sem prepričan, da bi ormoški hotel deloval z polno paro. Potrebe so, treba je samo napraviti. Ja, kar se tiče torej športa in tega, ne, vedno se govori, da bi Ormož ne postal športno mesto, to seveda že je, ne, ampak da bi še malo vse skupaj podkrepili. Realnost torej postaja torej tudi nova športna dvorana, kar se mi zdi v tem trenutku dejansko famozna ideja. Ja, to je ta zadeva, ko gremo res malo nad sebe, ne? Če sem lahko čisto tako odkrit, ampak je pa zadeva, ki bi absolutno nam pripeljala
stvari do take mere, da bi se res Ormož lahko udejstvoval na, kar se tiče športnega področja, na zelo visokem nivoju. Konec koncev moramo se zavedati, da vsi klubi, društva, ki pomagajo pri tem, da smo prišli do tja, kje smo, smo res začeli tudi vabiti v našo mesto Ormož tudi ljudi, ki se ukvarjajo, se pravi, točno s tem, z privabljanjem takšnih in drugih športnih ekip, ki želijo priprave tudi nekako pripeljati v našo mesto. To se pravi ne samo rokomet, tudi nogomet, tudi vse ostale, še ostale, bi rekel, športne panoge. In to je res za izkoristiti. Ne? To je tista stvar, ki nam je lahko ena velika promocija. Tukaj bi potrebno delati. Vidite, da že določeni, jaz ne bom bi rekel, da posnemajo, ne? Ampak tudi že delajo, tudi okoliške občine veliko na tem. Imajo pač hotele, ne? Kar mi nimamo. To nam je ena velika rakrana. Mogoče so že prej razmišljali o tem, da šport ne samo, da združuje, povezuje ljudi, bi rekel, na občinski ravni, omogoča nekaj nove dejavnosti, ki se takrat odvijajo, če so seveda ustrezni športni pogoji, ampak vidijo, da tudi so druge priložnosti, ne? Da se razne pripravljalne tekme že odvijajo v teh telovadnicah. In to je tisto, kar bi lahko že imel Ormož brez problema, če bi imel to, kar se pogovarjamo. Se pravi, nočitve in pa to širitev. Zdaj, zakaj tudi nova športna dvorana? Če se želiš iti nekega kvalitetnega partnerja, kar se tiče pri ustvarjanju ustreznih pogojev na področju tega športnih priprav, konec koncev tudi samega športnega biznisa, če lahko tako povem, tu se vrtijo na nekaterih panogah velike denarje in zakaj ne bi tudi Ormož kakaj procent imel od tega. Je pač tudi to, da v dopoldanskem času težko kakšne kvalitetne priprave omogočimo. Vemo, da moramo tudi šolsko izobraževanje športno dati skozi in seveda, kot je prije neka kvalitetna ekipa, težko rečeš, glede, zdaj pa še imamo mi, ne vem, tretjino telovadnice ali pa polovico telovadnice za šport, kar pa absolutno potrebujemo, ne sme trpeti. Osnovna šola, gimnazija, ne vem, kdo še, zaradi tega absolutno mora biti to prva prioriteta, je pa res, če so možnosti, da pa to potrebno napraviti. In ta telovadnica, verjamem, da bo poleg vseh športov, ki jih imamo, še dodatno koga pripeljala, še dodatne športne aktivnosti se bodo odvile, pa tudi konec konca napravili bomo nekaj, kar bi rekel, družba tudi sedaj potrebuje. Znašli smo se v enem takem turbulentnem času, ko vidimo, da vse beži, ogromno je nekih izzivov, problemov. Jaz moram reči, da sam sem se veliko ukvarjal s športom, tudi vsi, ki se ukvarjajo s športom, vejo, kaj šport osebnostno lahko, kako osebnostno lahko vpliva na posameznika. In to je ena izmed tudi takih zadev, da spodbudimo vse te pogoje, vsa društva, posameznike, klube, ki so res na top slovenskem nivoju, ki si nekateri pridajo izkušnje nabirati prav Ormož k njim, da to izkoristimo, to znanje, ki ga imamo, vso to tekmovalnost, tako kot včasih Slovenijo primerja z drugimi svetovnimi državami, koliko kolajn imajo olimpijskih, svetovnih, evropskih. Tako je, se mi zdi, eno tako primerjavo lahko hitro naredimo, koliko je Ormož sposoben tega napraviti napram Slovenije, glede na dobesedno namajhnost proti nekaterim mestnim velikim občinam, ki imajo vsega, pa je včasih Ormož jih kar lepo premagal. No, en takšen lep primer je torej minuli Final Four, ne, ste bili seveda tudi zraven, smo vas videli, tudi medalje ste podelili, ne, dajva še malo to pokomentirajva. Ste zadovoljni najbrž ne s tem končnim izidom? Ja, seveda, saj gledajte, to je tisto, kar na čem moramo delati, ne, to se pravi, težko bi bilo reči, jaz vem, ko je bilo vprašanje, organizirati ta Final Four, konec koncev so kar neka finančna sredstva, tudi za to potrebno organizacijski del prevzeti za en Final Four, to ni ena taka mala zadeva, tako da so se kar staknile glave večkrat. Vsa pohvala seveda klubu rokometnemu, da je to izpeljal na taki način, kot je. Tudi zahvala vsem sponzorjem, ki so donirali na takšen in drugi način in da se je to skupaj omogočilo. Ampak kaj želim povedati, ko smo prišli do te točke, sem je dobesedno
To je nekako dolžnost občine, da poplačaš vsem tistim, ki se trudijo, pa ne samo eno sezono. To je trud vseh tistih v zgodovini rokometa, da so pripeljali na taki način rokomet, kam ga so, da se jim da pika na i, da se udejstvuje lahko pred domačo publiko, da pokažejo vse tisto, kar ve. Rezultat itak smo bili vsi prezadovoljni v soboto, konec koncev Krka, glede na lesico, ki jo ima, je bila tihi favorit mogoče, ampak Ormož glede na vse, kar je pokazal, glede na tudi na domačo publiko, glede na res trud fantov, ki so pripeljali to tako daleč, smo res dosegli to finale, konec koncev svetovni rezultat, bi rekel, eden izmed največjih rezultatov rokometa, pa tudi kar še drugo, ne, kar skozi to zgodbo delamo. Rokometni klub že itak ima veliko število, bi rekel, otrok, ki so se vključili, ki se udejstvujejo, ki delajo skozi šolo. Moram reči, da imamo tudi vrhunsko šolo, kar se tiče rokometa, izobražujemo oziroma izobrazimo si veliko mladih, ki so potencialni kandidati absolutno za našo prvo ekipo, tako da se na tem mestu nimamo, po moje, kaj dosti bate. Je pa tudi to, ne, to je ena velika promocija tudi športu v našem kraju. Zaradi tega je marsikateri mladi oziroma marsikdo se bo zaradi tega tudi priključil, to je tudi to dejstvo. Mlade vključiti v nekaj, ne samo v te mobitele, računalnike, v neke take stvari, ki vidite, kakšna razmišljena dajajo po svetu, konec koncu tragedije, ki se nam dogajajo. Nam je želja, da se to absolutno pri nas ne zgodi in to so skozi take dogodke napraviš promocijo, kjer verjamem, da se bo marsikateri mlade udejstvoval v tem športu, se želel tudi dokazovati in mogoče želel tudi enkrat nastopati, kot so nastopali, se pravi, sama ekipa rokometna. To se pravi, da bo kdaj vstopil tudi v čevlje teh, pa mogoče pred polno telovadnico tudi uprizoril, bi rekel, svoje športno dejstvovanje. Isto bomo delali tudi na vsem drugem. Ne bomo se zaustavljali niti na nogometu. Šli bomo do konca, želimo si višjih lig. Hvala Bogu tudi, da so drugi klubi društva ambiciozne. Strelska društva, pogledajte, imamo državne prvake, sploh se ne zavedamo, kaj se imamo. In to je tisto, kar je dobra spodbuda tudi, da se bodo vsi ti, ki se želijo z športom ukvarjati, da bodo imeli pravo promocijo tudi na tej točki, da se vključijo v to in da jim nekaj drugega še ponudimo. To se jaz mislim, da je to edino pravo zadeva. Tudi, verjetno, če bomo kaj rekla okrog same kolesarske dirke. Ne? Kolesarska dirka ni poceni zadeva, ni male organizacijske zalogaje. Bilo je veliko prepričevanja, zakaj prav v Ormož, zakaj ni v katerem drugem mestu. Smo to besedno cilj, mogoče celo komu vkradli, da smo ga pripeljali v Ormož. Mogoče pomislek, da je, zakaj toliko odmara v to. Bo to je spet tisto, to je spet promocija športa, to je spet promocija, da napravimo nekaj za našo družbo, za naše ljudi, ki tukaj živijo in da živimo. Da živimo kot ljudje, da živimo skozi šport, da se tu srečujemo. In to je tisto, kar je tudi nekako, čemu tudi na občini sledimo, pa tudi, moram reči, tudi vsi občinski svetniki, vsi imajo za to posluh, želimo to nekako približati in to je tisto, na čem bo se v Ormožu absolutno delalo in nadgrajevalo. Ja, seveda, ne, tako kot ste že rekli, o 750-letnici oziroma o tej praznovanju samem bova tudi spregovorila. No, zanima me, je bilo potrebno veliko lobiranje, recimo, da se je ta cilj, torej, od Žalca do Ormoža, ta etapa, torej, prišla v Ormož? Bi rekel, parkrat smo se srečali že v prejšnjih letih, se tudi večkrat je bilo kako vprašanje na občinskem svetu. To se absolutno zgodi skozi noč, tu so cilji rezervirani že za par let naprej. Smo pa vredo zlobirali pa dodelali zadevo, tako da tudi smo takrat dobili en klic, tudi čez vikend je ta klic prišel, da glede na vsa udejstvovanja, ki smo jih v prejšnjem letu delali, glede na to, kar smo vse nekako se trudili, dobesedno tudi lobirali, smo prišli do tega klica, ko so neko naj bilo to ponojeno, seveda smo to hitro predebatirali z našimi, tudi z občinskim svetom, pravim, je tudi kar neki finančni zalogaj, katerega je bilo potrebno tudi sprejeti, da to pripeljamo, ampak brez nekaj večjih pomislekov smo to zadevo sprejeli in jo spravili v Ormož, tako da jaz verjamem, da je to sedaj, da se bomo izkazali organizacijsko in da to ne bo zdaj zadnjo leto, da bomo priča
mogoče celo tradicionalnemu celju tukaj v Ormožu, da bomo na tem delali. Skozi to se da zapeljati odlično tudi promocijska zgodba na ostalih. Z ostalimi stvarmi Ormož bo prepoznan, ne samo turistično, tudi na ostalih področjih. Probali bomo to čim bolj spromovirati. Gleda več milijonov, več deset milijonov ljudi. Jaz verjamem, da bo tudi zaradi tega se kdo vrnil. Na nas je sedaj, da to izkoristimo. Seveda pa se mogoče komu koca tudi v sosednjih večjih občinah. Tudi večkrat me vprašajo, ne, kako to, da smo vkradli komu cilj. Glejte, mi smo občina, ki si želimo čim več, zdaj če kdo pač nima, pač nima, bodo prišli v Ormož. Kaj pa pravzaprav v zvezi s tem potekalo v Ormožu, razen tega, no? Torej, da se pripeljejo, verjetno že so v tem času načrte? Ja, torej, naslednji teden se tudi srečamo z osnovnimi šolami, z otroci, ki bodo tudi svoj prispevek napravili, ne samo v Ormožu, tudi na vseh drugih točkah. Zavedamo se, da dobesedno potekajo kar velika trasa. Še tudi to smo se izborili po sami občine Ormož. To se pravi, s tujske strani pridemo, gremo prvi skozi mesto Ormož, gremo proti Venkovce, nad Svetinje, Jeruzalem, Vinski vrh, Krčevino, nazaj v Pavlovce, po obvoznici Ormoške, se pravi nazaj in pa skozi Lento, se pravi na cilj na Karjenčičev trg. Tako da tudi to smo se izborili, da gremo res po celotne destinacije, bi lahko rekel, da se da zadeva zelo lepo spromovirati, torej privabljamo absolutno že podjetnike, ki se želijo v to vključiti, pošiljale se bodo točke, ki bodo posnemane z helikopterskimi posnetki, da se bo naša destinacija spromovirala. Tudi z našo 750-letnico bomo nekako zelo dobro spromovirali skozi ta dogodek, tudi Ormož z vso ponudbo. Nekako se bo pričenjalo že tam od 11-12 ure z samim programom v našem mestu. Se je nadaljevalo tam do 4-5 ure v nastavnem Kerečičeve trgu, tu bodo potekale manjše animacije, torej da se ljudje zberejo. Zdaj prvič bo prihod skozi Ormož, tam nekje 2.15, 14 po 15 minut, 14.30, odvisno od tega, s kakšno hitrostjo bodo proti Ormožu drvele. Potem pa zaključek, pa najverjetneje tam okrog 3. ure, mogoče kakšna minuta prej, vse odvisno, tako sem rekel, od te hitrosti. Podelitev nagrad, na koncu pa imamo tudi, se pravi, nekako eno vinsko zgodbo, spostavljamo vinsko mesto na prireditvenem prostoru, se pravi, z kulinariko, z ponudnikom, ampak to ne bo sedaj, se pravi, da so ponudniki samo v kakšni stojnice. Ponudili bomo na nek način neke showroome, se pravi kvadrature, ki se bodo sami oblikovali v 20-30 kvadratih, kjer bodo se z kompletno svojo ponudbo tudi predstavili. Se pravi, predstavljali se bodo tudi kolesarske ekipe, podeljena bodo priznanja najboljšem, moderiranje bo absolutno potekalo, animacija, tako sem povedal, tudi gostinska ponudba bo, spostavljen bo tudi velik zaslon, se pravi, da se bo dirka spremljala v živo že od štarta Žalca, bomo lahko videli, ko bodo prišli že v našo občino. Tako da, veliko stvari bo, vabljeni seveda vsi, jaz samo upam, da nam bo služilo vreme, da se skodi en spektakel. Vem, da je ura mogoče tako neugodna, ker je še vseeno v času, delovnem času, ampak moramo pa biti tukaj, vemo, da ne moramo odločati zdaj v uri cilja mi. Vemo, da smo vezani na, predvsem na Eurošport, kjer imaš minute točno določene, kdaj bodo se vključile vale, katere zadeve. Tudi cilj se bo hitro izvedel. Vemo, da to zdaj ni, da bi za eno uro v Ormožu snemali. Časi so zakupljeni, časi se točno ve, ob katerih trenutkih se določene zadeve vključijo. Tako da je to vse res, res usklajeno. Zdaj tudi konec koncev poslane bodo vabilo medijem, v četrtek bo tudi tiskovna konferenca na račun te kolesarske dirke po Sloveniji. Pride tudi sam direktor dirke, gospod Bogdan Fink, ki bo tudi predstavil, tako da moram reči, da tudi sami organizatorji smo se zelo dobro povezali, imamo vredo stike, tako da bomo to organizirali na zelo visokem nivoju, tako da sem prepričan, da bo prava zadeva, zato vsi lepo vabljeni 15. junija, že tam od, bi rekel, od 11. ure naprej v Ormož bomo se vredo športno poveselili. Se že veselimo, ne? Seveda. Boste se vi tudi pridružili, vidva ženo, ne? Kolesarita oba, ne?
Pa kolesarimo rekreativno, nekaj bomo že, res pa je, da to, zdaj, če se tako zavedamo, ko smo dobili časovnico, bi naj bilo povprečna hitrost od 40 do 45 km na uro. Ne? To pa je kar, ja. Vemo, da to težko že zmoremo tak rekreativno na parih kilometrih, tako da to je se potrebno pol malo makniti, ko bodo šli skozi. No, recimo tam te preden pridejo na cilj, ne, kakšen kilometer tako, kakšen bi bilo kilometer. Vredno, ja. Tak zade, ne. Tako, ja. Verjetno jih bo več, ne, samo vi, ne. Tako, ja. Ja, super, no, kaj pa sicer nas čaka še, torej, junija bo torej še slovesna akademija, ne, torej, ob 750-letnici, kaj se še v občini pripravlja v zvezi s tem? Ja, v zvezi s 750-letnico, tako kot občinski praznik je, recimo, tudi poteka, to se pravi od podjetniških dnev, od dneva za mlade, novorenice bomo sprejemali, tudi za tisto bolj proti ormoškemu poletju, torej, dnevi posvečeni posameznim panogam, tudi na področju športa se bo tudi nekatere zadeve odvile. Absolutno pa je to največ, 750-letnica, zdaj ob 750-letnici se tudi nekatere stvari še planirajo, ki se bodo uredile skozi to, tudi nastaja ena taka knjiga slikovna, ki bo prizorila, se pravi, zdaj Ormož ob 750-ih letih, katera bo tudi predstavljena. Tako da bomo nekako tudi zapečatili, bi rekel, Ormož ob tej obletnice. Nekatere stvari se bodo še dopolnjevale, kar se tiče samega promocije, sedaj so te zastave, nekaj še se razmišlja okrog tabel, se pravi samih stopnica v mesto, Ormož, posamezna društva, zavodi že itak 750-letnico skozi celo leto tudi stujejo, tako je nekako začrtano, da ob prireditvah posvetimo to 750 obletnico, vse, kar se je v našem Ormožu dogajalo, naj bodo nekatere zadeve še mogoče malo presenečenje, v dosti bo tudi družbenih zadev posvečenih občankom ob sami te akademije. Vemo, da pride med nas, to je že tudi pokroviteljstvo oziroma obisk je že potrdila tudi predsednica države, tako da bo tudi takrat prisotna. Čaka nas, bi rekel, kar pester. Vemo pa, da potem po takoj po občinskem prazniku je takoj že ormoško poletje. Ne smemo pozabiti že sedaj na, se pravi, na študente, ki bodo meseca maja že organizirali velike prireditve, potem tudi njihov festival v FAK, tako da bo pestro poletje, programi so že napravljeni tudi za ormoško poletje. Veliko stvari bodo. No, izbor starodobnega vozila bo tudi, ne? Kdaj pa bo to potekalo? Tako, to se pravi, to bo takrat 10. oziroma 11. tisti vikend, bodo ti starodobniki, moram povedati, ravno včeraj smo imeli tudi ta sestanek še organizacijski, čaka nas ena odlična zadeva, vozila, ki pridejo k nam, gledajte, so stara, tudi skoraj, oziroma so 100 let stara, tudi motocikli, tudi razne popestritve, tako da to bo zadeva, ki se bo res splačala videti, pridejo, bi rekel, iz vseh koncev Evrope s temi starodobniki. Organizirane bodo tudi krožne vožnje z starodobnim avtobusnim vozilom po naši destinaciji, kjer bodo tudi določene točke, se pravi, ogledov in pa predvsem ta, bi rekel, panoramska vožnja. Programi se vzadi delajo, tako da velika popestrita, bo lepo tudi si vabljeni, takrat bomo še poskrbeli, se pravi, za kompletne časovnice, kdaj se bo karkoli odvijalo, tako da to bo ena izmed takih, mislim, da je okrog 54 ali 55 vozil starodobnih, ampak res izbranih, pa tudi veliko število motociklov stvari se bo pripeljalo sem, tako da bo veliko zavidete, tudi nekatere bi rekel, popestritve organizacijske so planirane, pa naj bo neke skrivnosti, tako da ne bomo vsega izdali, ne se prije pogleda, pa ne se to doživi. Dolgo noge spremljevalke najbrž, ne? Ude, to mora, to je del tega. Ja, super, fino, no, mislim, pravzaprav je že lansko leto, ne, bila ta prireditev res zelo atraktivna, ne, tako da verjamem, da bo letos, ko še dobila malo na slavi, še boljše. Ja, mislim, da sva veliko danes oziroma sva veliko povedali, nekaj si še kar pustiva torej za tisti čas pred dopustom. Kdaj se odpravljate na dopust? Ja, dopust bo tam verjetno meseca julija, tako da takrat bomo si malo vzeli tudi čas za družino.
Verjamem, da bo takrat še kar nekaj napravljenega, takrat bo tudi več znanega okoli teh večjih projektov. Moram reči, da smo sedaj prijavili za blizu, bi rekel, blizu 10 milijonov evrov, tako da če se bo to na vse skupaj odvilo, bo toliko bolj veseli dopust, drugače pa treba baterije takrat napolniti, pa malo oditi na. Ja, pa potem iskati nove vire. Tako. No, 10 milijonov, ne, vseeno, da še malo. Verjetno je to potem sredstva za tehnološki park, ne? Tako, ja. Zdaj, tehnološki park, ceste bo se bodo izvajale, vrtec Miklovši je uvedeno že v delu, tako da se prične z gradnjo. Se pravi, tehnološki park, komunalno opremljeno so vrtne cone, zadaj OPPN-je sprejemamo, občinske podrobne prostorske akte sprejemamo tudi za stanovanjske gradnje. Ne. To, kar smo rekli, do 150 stanovanj, to bomo delali. Smo šli zelo, zelo daleč, da se te prostorske zadeve uredimo, gremo z gradbenimi naprej in da se te zadeve odvijajo. Potem pa absolutno ne, projekte delamo na vseh teh večjih zadevah, tudi okrog naravoslovnega centra, nismo še nič vrgli stran. Še to imamo, še to zadevo bomo urejali. Tudi po destinaciji čakamo, se pravi, bi rekel, eno veliko zadevo, investicija vredna blizu 2 milijona evrov, se pravi, da se uredi vinska pot Sveti Jeruzalem. Rezultate čakamo dopolnitev, ki v sami vlogi smo že dopolnili, to, kar je bilo z ministrstva zahtevano. Tako da, če se to zgodi, se bo začelo v Svetinah tudi na tistem makadamskem parkirišču zgore tudi bo se začelo graditi. Prvo leto že takoj med 700 do 800 tisoč evrov vložek v turizem direktno, tako da veliko zadev, ravno delamo veliko tudi na Interreg projektih, 6 Interreg projektov prijavljamo skupaj z tujimi, bi rekel, partnericami občinskimi, predvsem hrvaškimi, madžarskimi, tudi avstrijskimi, naslednje leto, naslednji teden tudi direktorica občinske uprave tudi potuje, bi rekel, na Irsko, kjer se bodo tudi dogovarjali o nekaterih projektih. Delamo veliko z tujimi občinami, želimo tudi, predvsem tudi evropska sredstva na tem nivoju čim več pokoristiti, da ne bomo samo čakali na državno, pa evropska, ki jih razpisuje naše ministrstvo, še bomo probali kaj pobrati z Evrope direktno. Tako da ja, trudimo se, delamo na polno, upajmo, da bo razpisal še več. Začeli smo, se pravi, z gradom. Stavno bojištvo se bo sedaj začelo prenavljati. Jaz mislim, da gre to za en pomembno investicijo tudi. Skoraj 300 tisoč evrov bo samo tega. Potem v naslednjih dveh letih še približno 1,5 milijona evrov dodatnega. Novo doživetje, nove zbirke, grad bo dobil nove stvari. Vstop dobesedno na grajski stolp. Potovanje skozi grad na grajski stolp bo imelo svojo turistično, kulturno zgodbo, tako da že kome čakamo tudi na tem, da bomo to vse vključili, seveda pa polno drugih izzivov še. Postoriti še treba tudi marsikaj na zavodih, nekaj nove zgodbe napraviti, tudi širitev gimnazije, upam, da nam uspe, da zgradimo stavba, ne? Stavba tako, da postorimo še tukaj več, da se konec konca učilnice, skupni prostori povečajo, to se pravi, da še tu zaženemo, se pravi, in odženemo prostorsko stisko. Tako da se delamo na vseh področjih, tudi po ostalih krajevnih skupnosti imamo kar nekaj takšnih in drugih projektov, ki se tudi nabere. Tudi nekaj bomo zemljišče odkupovali, predvsem z namenom, da zaženemo to naprej kolesje, ker tako smo prej bilo na tiste točke. Mi smo razprodali vrtno cono, razprodali smo parcele, oziroma mislim, da še eno, pri vinski klete. To se pravi, zdaj smo na točke, ko smo tisto, kar smo prostorsko, projektno, komunalno opremljali, smo razprodali, poleg že delali nova območja. In zdaj potrebno čim prej vsa ta območja opremiti, nagraditi, se pravi, da se prodaja in pa širitev, da se naprej omogoča, tako da širimo mesto, širimo tudi ostale krajevne skupnosti. Imamo še nekatere ideje z centrom starejših občanov, tudi tam bo potrebno energetsko sanacijo napraviti, tudi neko širitev zaradi novih zakonodaj. Tako da moram reči, delamo na vsem, pripravljamo nove projekte za še, se pravi, še na nadaljno rekonstrukcijo vodovodnih sistemov. Drugih stavb, bi rekel, po krajevnih skupnosti, imamo še nekaj želje, da uredimo določeno središče v krajevnih skupnosti. Tako da dalo bi se še to naštevati, polno vsega.
dan bi moral imeti vsaj še toliko ur, kot jih ima. Moram pa res pohvaliti tudi občinsko, medobčinsko upravo sodelavca, ki je tu operativno zade. Zmorejo vse te ideje, predloge, ki jih nekako naložimo z sprejemom samega proračuna. V juniju bo rebalans, tako da sledijo vsem tem željam občinskega sveta, pa vsem, da to udejstvujejo. Kar lahko povem, za en projekt, ko je komunalna opremljenost neke obrtne cone, to gre za Ljubljano par škatelj dokumentacije, ne par sto list, ampak par škatelj, ki se poljši dopolnjujejo, tako da na tem je treba res ogromno, ogromno delati. Pa v Ljubljani to vse prelistajo? To pa težko rečem. No, to je bilo malo za, za popestritev konca. Hvala lepa, gospod župan, za vse, kar ste nam povedali. Nadaljevala bova torej pred upustom, ne? Dobro. Ker vem, da je še veliko zapovedati. Tako da uspešno delo naprej in seveda se veselimo vsi skupaj vseh dosežkov naše občine. Hvala. Hvala. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, Danijel Vrdnjak, župan občine Ormož, je danes bil z nami. Bodite z nami torej tudi prihodnji ponedeljek, ko pa bom na vrsti svetovalna oddaja. Z nami bo zdravnica Alenka Simonič, tako kot vsak tretji ponedeljek v mesecu. Srečno do takrat.